En lep pozdrav vsem skupaj. Namenoma se glede zadnje drame v skupini zdaj en teden nisem oglašal. Pustil sem, da se skašla in da se skašla vseh njegovih 200 podpornikov. Zdaj bom pa tudi jaz povedal svojo plat zgodbe. Ne želim vplivati na vas v smislu, da vam rečem ta idiot, ta je kreten. Ne. Jaz vam bom zgodbo predstavil z dejstvi. Marsikaj niste vedeli, niste videli. In ko boste videli še mojo plat zgodbe, na koncu sami določite svojo resnico v tej drami. Še prej gremo na zgodbo, pa bi vam rad povedal, da nima nobenega smisla, da se v skupini Združenja slovenskih stavničarjev zmerjamo, žalimo, širimo negativno energijo. Ne, mi smo vsi tukaj z istim namenom. Ne, da se kurčimo in en drugmu dokazujemo, koliko smo mi jaki. Ne, mi smo tukaj z enim in istim razlogom. In to je ustvarjati profit. Če nekdo s tabo deli brezplačni nasvet, brezplačno stavo in je ta stava zgrešena, ne se mu pol posmehovati, hotel ti je dober, hotel ti je pomagati. In pravila v tej skupini bo enostavno treba spoštovati. Kdor jih ne bo spoštoval, naj skupino zapusti, tako kakor jo je burči, oziroma lahko tudi na malo lepši način. In za vse tiste, ki pravite, da se jaz bojim dobrih stavničarjev, da se jaz bojim konkurence, pa nisem jaz tukaj 2 tedna, jaz sem tukaj 10 let. Ne samo, da se ne bojim konkurence. Delam na temu že 1 leto, žal se je zdaj že kar konkretno zavlekal zaradi bolezni, ampak delamo na temu in zelo kmalo bo štart nove stavne platforme, kjer bom jaz poskrbel, da konkurenca bo. Poskrbel bom za to, da boste lahko dobili najboljše stavne nasvete na Balkanu in za to, da bo vsak izmed vas lahko stavni svetovalec. Zelo kmalo prihaja. brdopara.com. V glavnem, gremo na zgodbo. Prejšnji teden je drama doživela vrhunec. Žal mal prezgodi. Protagonist pobegnil. Škoda, da Burči ni dojel, da mu jaz omogočam nastop pred 8800 glavo množico in se je odločil, da bo on raje imel v svoji skupini 200 članov. Da ta video ne bo predolg, sem ga razdelil na 2 dela. V prvem delu vam bom razkril, kakšen odnos sva imela z Burčjem, zakaj se je Burči pojavil in kronologija njegovih objav. Takoj na začetku naj povem, da se jaz ne grem take podle igre, kot to počne on. Ne lažem, ne grozim in si ne izmišljujem kar nekih zgodb, kot se jo je recimo zmislil on svojim sledilcem, da sem jaz kao prijavil njegov, ne vem, profil ali stran, ne vem točno kaj je mislil, ampak jaz v lajfu nisem prijavil nobene strani in nimam nobenega, presežem, niti enega fake profila. Poglejmo, kaj on prav svojim sledilcem. On svoje sledilce v skupini pros, da prijavljajo moj osebni in poslovni Facebook account. Ampak ne ve on, da imam jaz poslovni Facebook account potrjen, verificiran z osebnim dokumentom in tudi zato lahko vidite, da sem jaz Klemen Wolf Završnik, ker to meni piše v osebnem dokumentu. Tako da, kakorkoli boste prijavljali ta account, vam to ne bo nič pomagal, ker ne počnem nič, kar ni v skladu s pravili. Prosim te, vsi prijavljite Wolfa, kliknite to, prijavite za lažno ime, lažni račun in ustrahovanje. Zvedel sem celo, da ustrahujem. Potem tukaj je pisal tudi, da ni važno zakaj, fake ime, žaljenje, prijavite ga še za goloto in spolnost, škodat ne more. Pa, a vi vidite, koliko nizko se je tip spustil. A folk glup, ne morem drugače reči. Sploh ne vejo, zakaj bi me prijavljal, pa me kar prijavljajo, čeprav nič od tega nisem naredil. Ampak, ko misliš, da je človek dosegel dno, je šel tip še nižje. Tip je prosil v svoji skupini svoje člane, naj nekdo v Združenju slovenskih stavničarjev objavil video, kako Matevž Ostretkar peče pice. Halo, a bomo res šli na tok oseben nivo? A se bomo res posmehovali nekomu, ki dela? Od kdaj je delo sramota? Pa vi ste šli čisto kurec. Ta video bi mogel biti objavljen že prejšnji teden, oziroma lahko bi bil, ampak ga namenoma nisem objavil. Zakaj? Zaradi tega, ker bi rad, da Burči, ki je zdaj začel prodajati stavne nasvete, logično, ne, čim več folku, ki ga cen, ki ga spremlja, proda svoj paket. Čim več bedakom ne on proda to. In na koncu boste sami videli, kako in kaj je z Burčjem.
Kljub vsem tem neumnostim, ki jih je Burči naredil in jih boste še videli, jaz njemu ne morem zameriti nič. Jaz sem prepričan, 100% sem, da ni on kriv, da je tak. Jaz ni kakšna življenjska zgodba je za njem. In če tako pogledam, tudi tem njegovim sledilcem ne morem zameriti, ampak naj vsaka šola neki stane. In bodo sami povedali čez mesec, dva, kaj se dogaja z njihovim bankrolom. Ali pa je pa tih, se nima veze. Ampak morate vedeti, da ne bodo goli vedno padali v 92. 93. minuti in se bodo tako rešili. Tudi dobri tenisači bodo izkoriščali svoje match pointe, ne bo se vedno obračal okrog in prehiter ste se napali v teh 14 dneh, ko je Burči res zelo velik zadev. Tega mu ne more noben očitati, svaka mu čast, kapa dol. Res je bil v fantastičnem ranu, ampak na podlagi znanja, ki ga on kaže, o tem bomo govorili v drugem videu, pa lahko si mislimo oziroma predvidevamo svoje. Kakšen odnos sva imela z Burčem? Burč je bil za skupino koristen. Imel je zanimive objave, ki so imele velik doseg. Zakaj? Normalno, folku se strga, ker vidi plačila 500 evrov, 1000 evrov in tako naprej. Tako da, ker je bil koristen za skupino, moram priznati, da je bil z moje strani privilegiran. A so bila njegova uplačila realna ali ne? Ne vem, ne morem dokazati, da niso bila, tako da edino, kar mi ostane, je, da verjamem. Ni pomembno. Skratka, bil je privilegiran. Torej, spregledal sem mu marsikatero objavo, s katero je smetil v skupini. Še danes mi folk piše, hvala Bogu, da ga ni več, ker je skupina bistveno bolj pregledna. Tudi to ni pomembno. V glavnem, pustil sem mu marsikero nekoristno objavo. Pustil sem mu objavo, kjer se pohvalil z dobitkom. Enkrat me je prosil, lahko vidite na privat, da mu naj pustim eno objavo, kjer je napisal, da bo vsazga blokiral, ki mu bo pač solil pamet. In poštevil sem to in sem mu naredil uslugo. Ne sam to. Miril sem ga. Dejansko sem mu rekel, dej ne biti primitiven, ne se s folkom kregat, ne jim jebat mat in ne govorim, naj ti ga fafajo. Celo pokazal sem mu, kako izklop komentarje, da mu folk, da ne bo prišel do spora s folkom. Ampak vsema svojo mejo. Dolg sem toleriral, sem pustil, da marsikej si lahko dovolj, ampak vsem, ko je pač skupina ratala džumbus, dejstvo je, da je ratala, sem mu lepo rekel in sva se lepo zmenila. Midva sva se na privat zajebavala in tudi dogovorila sva se, da bo spoštoval pravila skupine. In kaj sem dobil v zameno? Še enkrat ti povem, sisaj mi kurac, šaban en. Ma goni se ti v tri pičke materne, idiot. Pej ti predavat svoji mami, meni ne rabiš. Jebi ga, še enkrat je pokazal svoj obraz. In kljub temu, jaz njega nisem blokiral. Nikol. Sam je zapustil skupino. No ja, v bistvu je ni, zato ker je še vedno svojim prvim profilom v skupini. In tudi tega nisem blokiral. Kaj je bil njegov namen? Zakaj se je on sploh pojavil? Tako kot pri vseh fake profilih in pri večino tistih, ki redno objavljajo, ne bom rekel pri vseh, ampak pri večini tistih, ki redno objavljajo svoje stave, je tudi on od samega začetka vedel, da želi prodajati stavne nasvete in nekaj zaslužiti. In seveda je lažje priti k Wolfu v skupino, ki je najbolj aktivna stavna skupina v Sloveniji, kakor da sam nekaj narediš in ponudiš svojo storitev. In vsi tisti, ki ste trdili, da je Burči edini, ki dela dober in dela zaston, verjemite mi, noben nič v življenju ne dela zaston. In tudi Burči je zdaj pokazal, da ni bilo to zaston, ampak je samo nabiral svojo bazo uporabnikov v moji bazi ljudi, da zdaj lahko tem ljudem to prodaja. Amam jaz s tem kakšen problem? Nimam. Če hočete, kupujte pri njemu, najprej pa si pogledajte ta video do konca, da vam bo zadeva mogoče malo bolj jasna. Kako jaz lahko trdim, da je on od samega začetka vedel, da bo prodajal stavne nasvete oziroma da bo imel svoj VIP? To ni špekulacija. Zakaj ne? Ker vam to lahko argumentiram zelo dobrim dokazom. Poglejmo si, kdaj je on ustanovil svoj fake profil Ace Tips. To je bilo 15.9. In 15.9. je on v moji skupini prvič objavil stavo z visokim uložkom 500 evrov. Je to slučaj? Medvedev tips? Slučajno?
Za konec prvega dela te drame si poglejmo kronologijo Burčevih objav, da vidimo, koliko jak stavničar je on v bistvu v resnici. Prvič je objavil v moji skupini 3. junija, 6. junija, drugič obe sliki sta brez uplačil. Vidimo tudi, kakšni stavi sta to. Prvi poskus neuspešen, drugi poskus 15. julij in potem 16. julij nova stava, 16. julija je stavo zgrešil in potem ne duha, ne sluha do 15. septembra. Zakaj med 15. julijem in 15. septembrom ni bilo nobene Burčeve stave? Namik, mogoče kdo ve, zmanjkal bankrola, ne vem, zgolj predvidevam. 15. septembra, na dan, ko je naredil tudi svoj fake profil, svojo fake skupino, kakor smo prej videli, je prišlo prvo veliko plačilo 500 evrov zgrešil in klasično nasleden dan dupliru 1000 evrov, kar načeloma v stavah vedno prinaša samo težave, ampak on je zadel kvoto 1,83. Sicer ne bom komentiral tega listka, lahko sami si predstavljate, da ni najbolj pametno take nizke kvote igrati s tok velikim vložkom, razen če imaš bankrola, ne vem, 50 ali pa 100 jurjev. Ama ali nima, pojma nima. V glavnem, 18. septembra je sledila nova stava, tudi za velik vložek, očitno se je nabral neki denarja zaradi te stave, tiste dobljene stave in si je lahko prvoščil tok velika uplačila. Ampak vemo, kaj to v kratkem prinaša. Njegov bankroll jaz predvidevam, da je zdržal do 27.9. Vmes so bili dobitki, porazi, smešne kvote, glupe stave, dobre stave, ampak videli smo tudi kvote 1.05, 1.22 in take zgodbe, kar nikoli ne prinaša uspeha. In to niso stave, ki bi jih stavil nek profesionalen stavničar. V glavnem 24. septembra je zelo močno zgubil stavo na Bayern. Zelo verjetno je sledil tilt in 27. septembra je ostala samo še namišljena stava. In glej ga zlomka, med 27.9. in 7.10. Burčevih objav ni bilo. Zakaj? Razmislite. Sej znate. Zmorete. Potem pa 7. oktobra, nov poskus, nema je to zdaj že tretji ali četrti. V glavnem, poskusu je z nekim glupim futuresem dal 550 evrov, ampak žal spet je ta poskus spodletel. Potem pa ne da njegovih objav med 7. oktobrom in 9. novembrom ni bilo. Objave so bile, ampak uplačil ni bilo. Objavo je MaxBet, pa ga ni uplačil, oziroma ni pokazal, da bi ga uplačil. Kako to? A ni to neki čudenga? Je bil mogoče spet problem bankroll? Je bilo preveč MaxBetov zgrešenih, pa je zmanjkal šuške? Ne vem, vsak naj si misli svoje, ampak dejstvo je, da med 7. oktobrom in 9. novembrom on ni objavil niti ene same stave. Napovedoval je, ampak objavil ni stave. Na to se je pa 9. novembra začel Burčev pohod. Začel je super stavo, vrhunsko stavo, svaka čas za to stavo. Na Forejteka. Zadel je res lepo kvoto in potem zadev še kar nekaj drugih stav. Tudi tune stave, ki so bile dobljene z veliko sreče, nima veze. Svaka čast res bravo. Ampak to je bilo 14 dni dobrega rana. Res 14 dni je velik zadev, so bili vmes tudi porazi, ampak overall gledano naredil je vrhunski rezultat. A bomo mi res zdaj vsazga stavničarja sodili po 14-dnevnem dobrem obdobju? Jaz mislim, da moramo biti vsem malo bolj previdni. Za konec prvega dela bi povedal, da ne sodite stavničarjev po uplačivih, ampak jih sodite po argumentih. Argumenti so tisti ključni, za, da je stava dobra ali ni, ne pa to, koliko folk uplača in ne se paliti na to. Ne sodite ljudi po 14-dnevnem dobrem ranu, ampak jih sodite na daljše obdobje. Zato ti bom v naslednjem videu razkril, kakšno je Burčevo znanje, kaj on naredi, ko ga ujameš na laži, in pa zakaj Burči ni sprejel challenge z mano. Jaz sem predlagal, da vsak izmed naju, vam, brezplačno vsem, da 100 najboljših stav. Se pravi, vi vsi bi dobili 200 fantastičnih stav, ampak žal se Burči s tem ni strinjal. Se vidimo, ajde, čau!